Raziskave, ki jih slovenski znanstveniki dosegajo zadnja leta, vse bolj utrjuje visoko kvaliteto slovenske znanosti tudi v mednarodnem okolju. Tokrat predstavljamo sodelovanje profesorja dr. Gregorja Malija in dr. Andraža Krajnca v mednarodni skupini, ki je dosegla prebojni dosežek na področju materialov. Težo uspeha vsekakor dodaja tudi objava v prestižni znanstveni reviji Science. Lep pozdrav, spoštovana gosta. No, za kakšen dosežek gre pri tem? Dr. Mali. Dober dan. Raziskave, seveda vedno rezultate raziskav poskušamo objaviti v mednarodnih revijah, zato da ljudje vidijo ta nove dosežke, nove ugotovitve. Zdaj so pa, ko bi rekel, pomembnost dosežka, od pomembnosti dosežka je pa odvisno, kako opazni reviji je objavljen. In ta revija Science je ena od revij, ki je recimo najbolj opažena, ima dolgo tradicijo, izredno, rekel, strog recenzentski sistem in tam pristanejo samo rezultati raziskav, za katere se pričakuje, da bodo res imeli vpliv ali na razvoj znanosti ali pa celo potem vpliv v družbi, uporabne vrednosti in tako. In zdaj mi smo sodelovali v tej skupini kar nekaj časa in res rekel, prišli do rezultatov, ki obetajo, da bodo tudi uporabni v vsakdanjem življenju čez nekaj časa. Se pravi, da sta sodelovala v skupini, ki je bila sestavljena iz znanstvenikov različnih držav, ne? Dr. Krajnc. Ja, tle v konkretni študiji oziroma raziskavi je sodelovalo, mislim, 27 raziskovalcev iz vseh celin praktično. Raziskavo so vodili raziskovalci iz Univerze v Queenslandu, iz Avstralije in Univerze v Cambridgeu, Velike Britanije. Del raziskav pa je pač bil izveden in tudi na Kemijskem inštitutu v Ljubljani v Sloveniji. Se pravi, da je to izjemno obsežna raziskava, če je toliko ljudi sodelovalo. Tako, ja. Običajno pač pri raziskavah, kjer so vpleteni tudi eksperimenti, kjer je treba veliko stvari preveriti, vedno sodeluje precej ljudi, pač specialisti različnih področij. Spravi, pač določeni ljudje skrbijo za samo pripravo materialov, določeni za karakterizacijo, potem se spet usedemo, prediskutiramo in pač se zgodijo kakšne spremembe, se še kaj preveri dodatno in na koncu pač končni cilj je seveda pač predstaviti te dosežke, ta dognanja pa v svetovni javnosti. Zato da lahko tudi recimo skupine, ki so sposobne tudi recimo se ukvarjati s temi materiali, to vidijo in lahko zadevo na drugačen način razmislijo in recimo tudi kaj novega še odkrijejo naprej in tako se nadgrajuje vse skupaj potem v tej znanstveni sferi. Vidva sta fizika, ne? Tako je. Kako pa se taka skupina v bistvu oblikuje, ne? In da se ji lahko potem taki znanstveniki, posamezniki priključijo? In kako poteka tako sodelovanje? Ja, zdaj, tole sodelovanje ni bilo sestavljeno, ali pa te skupine nismo prišle skupaj samo za konkretno to raziskavo, katere rezultati so bili zdaj objavljeni, o kateri govorimo. Gre za že kar večletno sodelovanje in v bistvu se je začelo tako, da midva sva na področju, za katerega sva midva specialista, na področju jedrske magnetne resonance, razvila eno novo metodo, ki je bila zelo primerna, pa zelo zanimiva za raziskovanje takih neurejenih materialov, nehomogenih materialov. In potem so naj pravzaprav z Univerze v Cambridgeu oni kontaktirali in sprav to je bilo pred leti, vprašali, povedali, predstavili problem, da imajo ene zanimive nove materiale. Šlo je že takrat, ravno ko so bila ta stekla odkrita kovinsko-organska,
če bi jim lahko pomagala razumeti sestavo ali pa zgradbo tega stekla. In potem smo začeli sodelovati in večino potem je takole v znanosti, da ti, ko rabiš enega strokovnjaka z enega področja, ne boš vsakič na novo iskal nekoga. Sej laboratorijev za jedrsko magnetno resonanco, s katero se midva ukvarjava, je po Evropi ali pa po svetu kar nekaj. Ne? Ampak če se ena skupina, ki pripravlja materiale, dobi od nekih raziskovalcev z magnetno resonanco recimo dobre odgovore, vidijo, da dobivajo tiste odgovore, da so zelo kvalitetni, potem se kar navežejo in ta vez kar ostane. In zdaj mi sodelujemo, kot sem rekel, že več let, skupaj smo objavili kar precej kvalitetnih člankov, tako da je to eno sodelovanje, ki živi. Včasih so rezultati malo manj zanimivi za široko javnost, včasih so malo bolj, tako da to ni samo nekaj enkratnega, ampak je plod daljšega sodelovanja. Ali je recimo to sodelovanje, ne? Tu se morate pač prilagajati en drugemu, ne? Ker gre tudi za različne okolje, različne izkušnje, različne tudi starostne skupine, tudi, bom rekla, druge delovne navade. Ali to povzroča lahko kdaj problem recimo pri raziskovalcih? Jaz mislim, da vedno najdemo neko skupno besedo. Ne? Je pa res, da pač smo locirani na različnih koncih sveta, tako da pač včasih seveda pride do tega neskladja. Ne? Če recimo želiš nek sestanek, moraš pač tako organizirati, da lahko vsak v bistvu prisostvuje. Bomo rekel, da se vsak v bistvu ukvarja od nas številnimi problemi. Ni zgolj ena študija, da se ukvarjaš sam s tem. Ne? V bistvu imaš en kup nekih študij raziskav. Ne? In gre v bistvu tudi za ta problem, ki včasih moraš uskladiti, moraš mogoče kdaj kaj prej narediti, pa kako drugo stvar malo odložiti. Spravi, tu je kar zanimivo, kako se lahko ena taka velika skupina uskladi, sicer to nekaj časa traja, ampak vseeno pač v nedogled to ne gre in pač v nekem določenem času je potrebno pač rezultate opisati in jih predstaviti. Ne. In nekako je dobro, da se vedno pač, da nekdo v tej skupini prevzame vlogo vodje in pač vodi in usklajuje in komunicira z vsakim laboratorijem posebej, ne. Da ne gre to recimo, ne vem, povezovanje vseh strani, ne, se pravi, tlele pač so bili največ v kontaktu z nami pač raziskovalci iz Queenslanda in iz Cambridgea, smo pa na koncu, v bistvu za določene, ki so tudi sodelovali, smo šele na koncu izvedeli, ker v bistvu pač vsak pokriva svoje področje, ne. Tako nekako funkcionira v takih večjih skupinah, ne, raziskovanje. Se pa vselej nadaljuje in tudi z istimi skupinami dejansko na večjih tematikah sodeluješ, ne, in v bistvu moraš tudi včasih že tam, ne vem, se ve, recimo, če je neka zadeva, ki je treba čim prej spraviti v javnost, ne, možda prednost, ne, in potem v bistvu kakšne mogoče bolj zanimive probleme pa naknadno reševati še, ne. Tako da. Skratka, princip dela raziskovalca je bolj ali manj, ne, povsod enak. Povsod enak je zelo pestro, bom rekel, ne. Kar pa seveda dodatni izziv. In pa šarm recimo raziskovalnega dela samega, ne. No, kot ste rekli, je vajino delo bilo usmerjeno raziskave z magnetno resonanco, ne, kjer ste z analizo dosegli res preboj in uspeh, ne. Lahko nekoliko predstavite delo oziroma ta dosežek, ker kakor je razumeti, gre za bazično raziskavo, ki pa naj bi imela potem tudi pomemben vpliv na aplikacijo. Ja, zdaj, dobro, celotna raziskava ni toliko bazična, ne, in prispevki pa mogoče nekoliko bolj. Zdaj, mogoče sploh še nismo povedali
kaj smo raziskovali. Magnetno rezonanco, Ne tako. samo z magnetno rezonanco, ampak kaj smo Ampak sploh nasploh. pripravili. Se pravi, v tej skupini smo mi pripravili nov tip kompozitnega materiala, se pravi, ki je sestavljen iz dveh delov. Se pravi, iz kristalčkov perovskitov, enih materialov, ki se jim reče perovskiti, ki so zelo obetavni in se v zadnjem času ogromno raziskujejo, zato ker omogočajo izdelavo in sončnih celic z velikim, zelo velikim izkoristkom, svetlečih diod, se pravi LED diod, detektorjev in tak podobnih stvari. Ampak problem teh kristalčkov perovskitov je bil do zdaj, da so bili zelo neobstojni v teh običajnih delovnih pogojih. Se pravi, iz njih uporabnih sončnih celic z dolgo življenjsko dobo se ni dalo narediti. In zdaj tukaj v tem prispevku smo pa ugotovili, da če pa mi te kristalčke perovskita oblijemo s steklom iz kovinsko-organskega materiala, to je pa čisto ena nova vrsta stekel, pa potem na ta način zelo lepo poskrbimo, da ti perovskiti znotraj tega stekla ostanejo stabilni, na 10.000 ur delovanja se jim ne zmanjša učinkovitost. In to je bilo ta prebojna stopnja te raziskave. Se pravi, možnost priprave stabilnega, zelo učinkovitega materiala, ki bo lahko ali v sončni celici, konkretno to, kar smo mi delali bolj za svetleče diode, recimo. Tako. Ampak seveda zdaj pri pripravi materialov pa vedno zadaj precej raziskav, ne samo priprava v laboratoriju. Ni dosti samo zmešati materiale, dobiti nekaj pa pogledati, kako delujejo, pa videti, deluje dobro, deluje slabo. Če deluje dobro, okay, jaz sem zadovoljen, gremo to napisati, kako smo pripravili, objaviti. Če deluje slabo, gremo nazaj v laboratorij pa poskusimo, kako bi drugače boljš naredila. Ker ne veš, kaj spremeniti. Je treba razumeti ta material, ki si ga pripravil, vedeti točno, kako je zgrajen na nivoju atomov, točno razumeti, zakaj dobro deluje ali pa zakaj ne deluje. In to ti pa, da pa to razumeš, pa ti rabiš veliko analiz, pa veliko raziskav. In ena od raziskav, in to je področje, ki ga pa midva delava, je pa raziskava z jedrsko magnetno resonanco, ki je pa zelo močno orodje za pogled v zgradbo na nivoju atomov. Se pravi, mi tukaj si recimo malo tako v narekovajih izberemo atomska jedra, pa študiramo bližnjo okolico. Se pravi, rečemo, bomo pogledali, kakšne so okolice, recimo v tem materialu so bili cezijevi ioni, kakšna je okolica cezijevih ionov. Iz tega mi lahko izvemo, ali so te cezijevi ioni v nanokristalčkih perovskita, ki je v tej stabilni, učinkoviti obliki, ali v drugačni obliki perovskita, ki slabo dela, ki ni zaželena. Pa še več, še lahko majhen širš gledamo in rečemo, te nanokristalčki, te cezijevi ioni v bližini vidijo tudi sosede, ki so pa tudi druge atome, ki so pa v steklu. Se pravi, zdaj pa mi razumemo, to steklo je zelo tesno oblilo te nanokristalčke in zato ga to dobro ščiti pred zunanjimi vplivi. Se pravi, midva sva na tem področju prispevala, se pravi, ta vpogled v zgradbo na nivoju atomov, v tesen stik med steklom in nanokristalčki, ni bila pa jedrska magnetna resonanca edina spektroskopska ali pa taka karakterizacijska metoda. Zato je tudi toliko skupin sodelovalo v tem. No, ampak zgleda, da je v ozadju ogromno nekega znanja, ki ga pa treba nenehno nadgrajevati. Čeprav sta najbolj uspešna fizika, gre seveda tudi ob tem, ko to raziskujete, tudi ob misli povezovanja recimo z drugimi, s kemiki recimo, ali kakorkoli. Doktor Krajnc. Dejansko je, seveda, ta metoda ni tako enostavna, ni to metoda, kjer pač ustaviš vzorec, pritisneš gumb in dobiš rezultat. Dobro je, da razumeš že samo metodo, zgolj tisti material, spravi mi material, ampak samo na kakem principu to deluje.
ki ti pač omogoča številne eksperimente, številne poskuse, gledaš lahko razdalje med jedri, kot je že Gregor omenil, pač različne okolice jeder, se pravi kemijsko okolje, kjer se nahajajo ta jedra. Skratka, veliko je enih detajlov, ki jih v bistvu se naučiš tekom let, ne, se pravi, ali študiraš literaturo, različne materiale gledaš. Na določeni fazi, pač, ko je dosežeš, si pač sposoben tudi, ne vem, mogoče nadgraditi to metodo, ne. In na tem smo tudi delali v preteklosti in takrat seveda, kot je že Gregor omenil, so pač videli potencial tiste nadgradnje in so nas kontaktirali. Hočem še samo to poudariti, da ni dovolj mogoče zgolj se osredotočati zgolj na objave v člankih, ampak tudi udeleževati recimo teh svetovnih konferenc, ne, kjer se v bistvu spoznaš z drugimi strokovnjaki različnih področij, ne, in tam lažje v bistvu pride do tega pristnega stika z ostalimi raziskovalci, ne, in lažje ljudje pristopijo do tebe in se pogovorijo, ne. Se pravi, z temi ljudmi dejansko se poznaš, ne, ni zgolj prek interneta, ampak si se že srečal kdaj, ne. Seveda ne z vsemi, ampak recimo s tistimi, ki se pač pojavijo tle v vlogi pač vodje skupine, ne. V glavnem, načeloma so leta in leta izkušenj potrebne, da prideš na tak nivo, ne, da v bistvu te nekdo iz takih eminentnih inštitucij kontaktira in zaupa, da boš pač ti zmogel neke stvari preveriti, preštudirati. In tekom let seveda se srečaš z zanimivimi problemi, z mnogimi problemi, ki pač niso aplikativno toliko odmevni, kakor je recimo ta, ne, in dejansko ljudje ne vejo, s čim se ukvarjaš, razen seveda znanstvena sfera, tam se bistveno več take stvari tudi opazijo, ne, kakšne, bom rekel, pač objave v manj eminentnih revijah, ne, ki so zelo dobre študije same po sebi in veliko doprinesejo k znanosti in vedno se to nadgrajuje in na koncu pač pride tudi do nekih prebojnih zadev, ne. Vedno je pač taka pot nas raziskovalcev. No, tle pride do pač izraza ta bazična znanost, ne, ki v bistvu delaš, ki nima direkt take močne uporabne vrednosti, ne, kakor je recimo konkretno te študije, ne, kjer pa pač potem doješ. To je dobro opisano, recimo bazično raziskovanje, tip bazičnega raziskovanja, ne, to, kar ste prej povedali, ne. No, še tole me zanima, ne, mislim, da pri tej obširni študiji, ne, za tehnologijo, za izdelavo te naslednje generacije kompozitnega stekla, ne, uporabnega pri izdelavi zaslonov, telefonov, potem ste rekli teh celic, ne, sončnih celic, računalnikov, televizorjev, morda še česa, ne. Kaj taka nova spoznanja prinašajo kot napredek pri teh že obstoječih materialih, ki jih imamo, ki jih uporabljamo? Ja, zdaj, nekako smo se navadili. To ste prej rekli, ne, da recimo je koliko 10.000 ur delovanja, brez da bi se učinkovitost zmanjšala. Ja. Seveda, vedno želimo izboljšati delovanje nekega preko izdelka, ne. Če pogledamo sončne celice, začelo se je z sončnimi celicami, ki so imeli izkoristek nekaj procentov, ne. Teoretično, pa se pa dali izračunati, da bi izkoristki lahko dosegali 35 ali pa nekaj procentov. Se pravi, možno je, samo kako to doseči, ne. In zato se vedno toliko časa brska ali pa toliko časa raziskuje, da dosežeš najboljši možen nivo delovanja. Tako da, se pravi, pri sončnih celicah tega izkoristka še nismo dosegli, zdaj že blizu prihajamo. Pri
svetlečih diodah ali pa pri teh materialih, ki bodo uporabni za zaslone. Tudi lahko še povečamo svetilnost, recimo, in s tem zmanjšamo porabo za enako svetlo zaslon, za enako svetlo sliko. Pomeni, če ima material boljšo svetilnost, bomo rabili manj energije, manj elektrike porabil. Recimo telefon, ki bo imel zaslon iz materijala, ki bolje sveti, ki je bolj svetlo, manj elektrike porabilo, se pravi, baterija dalj časa držala, če drugega ne. Lahko se pa še precej bolj, kako rekel, še precej bolj zanimivih ali pa drznih stvarih začne razmišljati, sploh o teh kompozitih s perovskitom, ki, kot vidimo, lahko delujejo kot sončne celice, se pravi, lahko delujejo kot material, ki zajema svetlobo in polni baterijo, lahko pa delujejo kot svetleča dioda, ki oddaja energijo, se pravi, lahko smo drzni ali pa napovedujemo, da mogoče bodo pa ti materiali hkrati polnili telefon in hkrati kazali sliko na telefon. Midva nisva lih, kako rekel, strokovnjaka na tej tehnološki izvedbi, mi smo, se pravi, pripravili material, midva konkretno niti ne pripravila, ampak razložila ali pa pomagala razumeti, kako deluje, zakaj tako deluje, na kaj moramo paziti, če hočemo mogoče še malenkost ga izboljšati. Zdaj bo pa to šlo počasi, če se bo izkazalo, da je tudi ne predrago za pripravo in iz materialov, sprav surovin, kakršnih je to sestavljen, se zdi, da bo to cenovno lahko ugodno. Če bodo bolj ljudje v industriji tehnologom ste dali neko osnovo. Začutili to, je pa to zdaj v njihovih rokah. Raziskovalci redko pripeljemo to do končnega izdelka. Kot navajate, da pred leti takih študij ne bi uspeli niti narediti, namreč brez magnetne resonance. Je pa res, da raziskovalna oprema, ki jo imate na Kemijskem inštitutu, premorete delati s to spektroskopijo in pa raziskavo snovi na atomskem nivoju. Danes tega, ali pa pred časom tega ne bi mogli narediti. A so tudi ta, recimo, oprema, ki jo raziskovalec rabi, omogoča, da lahko nadgradite tisto neko znanje več in še več? Mi konkretno na teh materialih, te materiale smo študirali na magnetu, ki je v bistvu že kar star, gre za 25 let star magnet. Nam še vedno omogoča dosti dobre študije, očitno ne, ampak je pa treba iti korak s časom. Se pravi, hočemo reči to, čeprav je recimo oprema dobra, moramo razmišljati v tej smeri, da v bistvu je tudi razvoj same metode in tehnike pripomogel, da je prišla do te faze, recimo. Se pravi, znanje smo razvijali, nadgrajevali v teh letih, ampak s časom pa tudi sama oprema postane nekako manj konkurenčna, čisto najnovejši, zato ker s tem, ko se izboljšuje materiali, seveda se tudi sama eksperimentalna oprema izboljšuje, prihajajo boljši spektrometri, ki nudijo, boljšo ločljivost, hitrejše zajemanje signala in tako naprej. In seveda treba iti v korak s časom pa s tem. Tako da lahko rečem, da ne smemo biti nikoli pri nabavi opreme polovičarski, se pravi, da kupujemo neko zastarelo, manj konkurenčno, mogoče bolj povprečno opremo, kakor je tule tudi recimo dokaz. Se pravi, če bi pred 25 leti takrat investirali v bistveno slabši magnet, mogoče danes ne bi bili tukaj smo, mi ne bi mogli v bistvu sodelovati in pomagati pri razvoju teh novih materialov. Je pa sigurno v 25 letih razvoj tak, da je potreba in želja po novejši opremi vsekakor prisotna. Lahko sem dodam, da prav tako pomembno kot dobra oprema je pa tudi
strokovnjak, ki bo delal s tem. Ne. Je pa škoda, da se kup oprema, ki je draga, ki omogoča ogromno, pa da se ne izobrazi ljudi ali pa ne spodbuja, da bi zmogljivost te opreme do konca izkoristila. Ne. Se pravi, moraš imeti človeka, ki bo se posvetil temu spektrometru, recimo v najnem primeru, ne, ki bo res razumel, kako deluje, kako pripraviti ta spektrometer, da bo res z njegovo pomočjo dobil največ ven. Ne. Se pravi, oboje je treba vzdrževati in slediti razvoju opreme in izobraževati ljudi, ki bodo to uporabljali. Ne. Če ne je velika škoda, če kupiš drago opremo, pa rutinske stvari tam delaš, ki te mogoče nauči tisti, ki ti je opremo prodal, ki ti pokaže takole pa takole boš najenostavnejši posnel spektr in se potem nekdo drži samo tega. To je pa zanimivo, ne? Recimo, ker ta pač oprema, ne, ki jo raziskovalci rabite na kateremkoli področju, ne samo recimo na tem vašem, ne. Mislim, to je vedno bolj sofisticirano in kot pravi Andraž, ne, mislim, tu vedno več da lahko. Ne. Ja. Mislim, Ja. kakšen odnos je recimo v raziskovalnih okoljih do tega? Do tega, da je recimo to, kar ste rekli, a ne, da je treba, da pri tem ne gre za neko polovičarsko, ne, ko se nabavlja in ko se kupuje. Ja. So pa drage te stvari, ja, zelo si prizadevam. Pri raziskovalni opremi smo raziskovalci zelo vpleteni. Ne. Tukaj ne gre za nekaj, kar bi mogoče lahko mislili, ker smo navajeni iz vsakdanjih poročil nabava opreme v javnem sektorju, pa javni razpis. Pa tako. Tukaj mi točno vemo in moramo sodelovati zraven, ker samo tisti, ki smo specialisti za to področje, vemo, kaj recimo mi dva veva, kaj, ko bomo kupovali naslednji spektrometer, kaj mora ta omogočiti. Ne? Samo mi dva in moramo mi dva zelo biti vpletena, ko bomo nov spektrometer kupovali, recimo. Zdaj, če bo to cena tega presegla trenutne zmogljivosti, bomo pač nekoliko počakali. Ne? Zato, ker ker moramo iti v korak s časom. Je pa res, kot ste rekli, če se mečkaj držim, zavijem, oprema je vse zmogljivejša in to se odraža tudi na tem, da so raziskave ali pa novosti toliko bliskovite zdaj. Ne. Včasih so šle raziskave materialov v biotehnologiji počasneje, zato ker ljudje niso imeli takih možnosti, ne, niso imeli takega vpogleda v snovi, ki so jih pripravili in je šlo precej počasneje. Zdaj pa teh, recimo konkretno NMR laboratorijev postalo kar precej po Evropi, pa ne samo po Evropi, seveda velik del sveta, in to pomeni, da s tem pospešujemo raziskave. Raziskave nam dajo recimo nove materiale, ki pa včasih spet izboljšajo te naprave, ki jih mi uporabljamo. Konkretno za NMR spektrometre, mi tukaj uporabljamo zelo močne superprevodne magnete in če pogledamo, kako je šel razvoj teh magnetov z leti, vidimo, da vse močnejša magnetna polja ustvarjajo ravno na račun tega, ker so nove in nove superprevodnike znanstveniki razvijali in zelo hitro iz razvoja, iz tega laboratorijskega razvoja, iz osnovnih in malo manj osnovnih raziskav, so potem proizvajalci magnetov ta spoznanja uporabili, pripravili boljše spektrometre. Mi smo spet uporabili to za razvoj boljših materialov in to eno z drugim gre in se pravi, je res razvoj
skozi bolj bliskovit postaja. Seveda ne samo ne raziskujem material zato, da bi svoje naprave izboljšali, ampak vse, cel za dobrobit, kako bi rekel, ljudi. Hkrati se mi pa zdi, to, kar je že prej doktor Krajnc rekel, na nek način raste s tem, se plemeniti, recimo tudi znanje samo, iz osnovnega, da potem res lahko bazično pristopate k recimo različnim problemom. To, kar ste prej rekli, mislim, da s tem, ko imate vedno bolj sofisticirane tudi opremo, več se naučiš, več lahko daš, več lahko ponudiš, tudi na bazičnem nivoju, ki je pa seveda zelo pomemben. Vsak je najbrž na vsakem področju. Ja, najrodneje pride do situacije, da se zavedaš, kaj vse bi lahko videl, če bi imel. Ker pač znanje imaš, veš, kaj je možno. Tle prije malo do tega navzkrižja, bom rekel, pač ne izkoristiš svojega potenciala, če oprema malo zaostane. Tako da pač gre pa vse v tej smeri, sej ne bomo rekli, sej dejansko večina študij se da opraviti na naši opremi, zelo dobro, zelo kvalitetno, ampak smo pa tudi že na fazi, kjer pač ni dovolj že samo, da je dobro, mora biti res odlično, se pravi, izboljšujemo že včasih res malenkosti, ampak imajo bistveno vpliv, recimo lahko na končni izdelek. Materiali, kot kaže, so danes neki topiki, zanimanja industrije, vedno bolj se iščejo novi, primernejši, zahtevnejši in tako naprej. Je vajno raziskovanje usmerjeno v to polje tudi naprej? Ja, seveda, oba prihajava že tukaj na Kemijskem inštitutu z odseka za anorgansko kemijo in tehnologijo, tukaj sploh pripravljamo snovi ali pa materijale za en področje novih katalizatorjev, se pravi snovi, ki bi pospeševale, usmerjale kemijske reakcije, ki bi bolj učinkovite, mogoče bolj učinkovito pripravo kemikalij, z mogoče bolj preko zelenih virov, iz nafte. To je eno področje, drugo področje je shranjevanje energije, sončne energije ali pa odpadne toplote. Tretje področje našega odseka je pa recimo zajemanje ali pa ločevanje plinov, recimo, to je tudi en tak pereč okoljski problem, kako iz izpustov ogljikov dioksid ločiti in ga nekako ali uskladiščiti ali peljati v kemijske reakcije. Tako da vsekakor, kot pravim, že v osnovi prihaja z odseka, ki se ukvarja z razvojem materialov. Potem pa tudi vsa sodelovanja, ki jih imamo, in to, v okviru katerega je ta zadnja študija bila izpeljana, in še drugo, močno sodelovanje imamo s skupino iz Belgije. Vse je v bistvu na dokaj sorodnih materialih, se pravi teh kovinsko-organskih steklih ali pa kovinsko-organskih materialih za katalizatorje, to je pa skupino iz Belgije sodelujemo. Mogoče prej nisem omenil, dejansko se ukvarjava z jedrsko magnetno resonanco in pomagava mnogim. Tukaj veliko in s Kemijskega inštituta in Slovenije nasploh dobivajo veliko različnih, recimo, vzorcev, veliko različnim skupinam pomagava, ampak vsem sva pa najbolj specialista na tem področju poroznih materialov, kovinsko-organskih materialov, in to pomaga tudi pri naših sodelovanjih s temi skupinami v tujini. Tukaj se ne samo spoznava na samo magnetno resonanco, ampak tudi nekaj veva o materialih samih. Prej ste rekli, sva fizika, ko delaš magnetno resonanco, moraš veliko vedeti. Pomaga ti, če si fizik, pa poznaš, kakšne so osnove magnetne resonance, lažje mogoče razumeš delovanje spektrometra. Hkrati moraš pa tudi vedeti, sploh pri magnetni resonanci, kako boš zastavil eksperimente, in moraš vedeti nekaj o kemiji, nekaj o lastnostih vzorcev, ki jih raziskuješ. Tako da, zato je fino
da prihajava že tudi v osnovi iz tega področja razvoja, recimo take sorte materialov. Ja, Andraž, še nekaj dodati k temu? Se strinjam, je zelo pestro področje v vsakem primeru, ne, ni zgolj. Res, da je osnova so porozni materiali, ne, ampak porozni materiali so res uporabni, aplikativni na raznih področjih. Ne, gre za anorganske in te, ko jih Gregor omenil, kovinsko-organske porozni materiali, ki so mogoče bolj zanimivi stališča čistih, ne vem, modifikacij, lahko na enostaven način modificiraš te materiale. In kolikor modificiraš, je pa zadnji cela študija, kaj si spremenil, zakaj so lastnosti drugačne. Tle pride ta bazična znanja do izraza. No, mislim, glede na to, da imate že nekaj izkušnje sodelovanja z drugimi raziskovalnimi skupinami, pa me zanima, kaj menite o tem, ker zdaj je ponovno v tem letu naj bi zaživela oziroma je zaživela ta tako imenovana ERA. To je enoten raziskovalni prostor v Evropi, kjer naj bi prehajali in pa se povezovali raziskovalci različnih držav, dežel, usmeritev in tako naprej. Seveda v smislu boljšega izkoristka znanja in raziskav, seveda v končni konsekvenci za inovacije. Tako pa me zanima, koliko so slovenski raziskovalci recimo pripravljeni recimo na take sodelovanje. Ali pa da recimo tudi tuji, mislim, imate občutek ali pa neko vedenje ali pa neke izkušnje, da ta zadeva lahko zelo dobro zaživi, recimo v Evropi. Absolutno, jaz mislim, da raziskovalci smo vedno odprti na to sodelovanje. Velikokrat je pa res problem, da smo omejeni z razpisi in možnostmi, kako upravičiti neko financiranje za sodelovanje. To se mi zdi kar problem. Omejeni si, recimo na državnem nivoju se spodbuja k sodelovanjem, ampak se vsako leto določene države, s katerimi lahko recimo kandidiraš na razpisih za pridobitev projekta, se pravi, da si kriješ same raziskave. In to je zelo omejena shema, bi rekel. Nekdo izbere države, s temi lahko sodeluješ, pa seveda s tem financiranjem spodbuja to sodelovanje, ampak dejansko je cel svet del tega napredka in ne vem, raziskujemo, sodelujemo z mnogo več državami, kot recimo imamo možnost potem iskati sredstva za financiranje teh sodelovanj. Tako da pozdravljam vsako tako potezo, se pravi izbliževanja, povezovanja različnih raziskovalcev, različnih strok. Daj pa poudarek na inovacijah, je pa tudi po eni strani dobro, po drugi strani pa seveda treba oba vidika podpirati, se pravi ne zgolj z vizijo, kratkoročno vizijo o produktu, ki bo v določenem kratkem obdobju recimo na trgu, ampak tudi mogoče za zadeve, ki mogoče nimajo tako hitrega vpliva na ljudi. Lahko samo nekaj na to temo mednarodnega prostora. Jaz mislim, da znanost je bila že ves čas od samega začetka je mednarodna. Mislim, znanost ali pa raziskave nikoli niso lokalne. Mi nikoli ne delamo nekaj, ker bi rezultati raziskav ostali zaprti v Sloveniji. Vsak si želi in tudi mora prisilno to, da se objavlja in prikaže rezultate, tako da jih vidi celoten svet. Vse več je poudarka na tem, da so tudi objave odprto dostopne, se pravi, da ker raziskave večinoma plačujejo državne agencije, ministrstva in tako naprej, da je to potem vsem dostopno. Tako da glede tega, skozi to tudi potem mednarodno sodelovanje nikoli ni bil problem in tudi izmenjava raziskovalcev po državah Evrope ali pa tudi širše
je pa zdaj samo Evropsko unijo tako ali tako postalo lažje zaradi prehajanja, ne, in tudi mlajše generacije imajo manjše probleme s tem zapuščati Slovenijo. Mogoče jaz še nisem bil tako zelo zainteresiran, kaj veliko v tujini biti, ampak generacije, ki so zdaj, pa nimajo s tem iti za več let v tujino nikakršnega problema. Je pa to ponavadi za razvoj raziskovalca zelo dobrodošlo, ker se ponavadi takrat, ko gre nekam v drugo skupino, res tesno vezi ali pa celo prijateljstva spletejo in take vezi potem ostanejo lahko za celo kariero raziskovalca. Ja. A je slovenski raziskovalni prostor bolj usmerjen v bazične raziskave ali bolj teži k tej aplikaciji? Mislim, kakšna je vaša ocena? Vidva sta bazika, ne? Bazična raziskovalca. Mi dva rada rešujemo probleme, Ja. kakršnekoli. Zdaj, če pač imajo aplikativni pomen, super, drugače pa naj pa seveda tudi zanima sama osnova se pravi gradnikov in čisti osnovni problemi, ki mogoče nekega politika mogoče ne zanimajo toliko. Ampak seveda brez takih znanj pa takih izkustev pač tudi ne bi bila sposobna priti do te točke, da bi lahko tudi kakšne take bolj aplikativne probleme reševala. Tako da, kar se tega tiče, jaz osebno, mogoče se občuti, da se vse bolj teži k aplikativnim projektom pa raziskavam. To je za občutiti. Se pravi, vsakič pač, recimo, ko prijaviš projekt, kljub temu, da greš v shemo, recimo, bazičnih raziskav, ne moreš mimo tega, kak vpliv bo imel to, recimo, kaka aplikacija bila se iz tega razvila nekoč. Mogoče je dobro, po drugi strani pa, če pa nekaj zelo osnovnega, pa težko napovedati, oziroma pač lahko poveš, ampak verjetnost, da se bo to uresničilo, ali pa časovni okvir je pa težko napovedati. Tako da, ne vem. Kot si rekel, se pravi, se nekoliko skozi bolj promovira ali pa teži k temu, da bi bile raziskave aplikativne, in to je stališča recimo financerjev razumljivo. Če Slovenija vlaga nekaj denarja v raziskave, bi rada, da na koncu naše gospodarstvo od tega hitro profitira. Po drugi strani pa osebno mislim, da je škoda, če se bojo osnovne raziskave preveč zatrle ali pa ne spodbujale, zato ker imamo ogromno, to pa skozi zgodovino raziskav lahko vidimo ravno na najnem področju, recimo sta dva lepa primera. En je sam iznajdba spektroskopije z magnetno resonanco, ki se je začela v 30 letih prejšnjega stoletja iz zelo preko temeljnega vprašanja, kakšne magnetne momente imajo atomska jedra, se pravi za ene stvari, ki povprečnega človeka prav nič ne zanimajo, in iz tega je izrasla ne samo spektroskopija, ampak tudi celotno slikanje z magnetno resonanco, ki ga imamo danes v vseh bolnicah, diagnostičnih centrih. Se pravi, ne moramo vedeti, kaj se bo z rezultati na podlagi nečesa, ker smo se iz zelo takih iz čistega radovednosti, ki jo imajo ljudje, saj ljudje smo radovedni, zato pa nekaj brskamo in nekaj odkrijemo in ta radovednost lahko na dolgi rok zmeraj pripelje do nečesa uporabnega. Težko je pa napovedati, kdaj. Drug primer znanega področja so te kovinsko-organski materiali, ki so bili za kemike strašno zanimivi, zato ker omogočajo preko izdelavo materialov z ogromno različnih variacij, kot Lego kocke so to. Imaš gradnike kovinske, imaš organske, ki imajo lahko različne skupine pripete in to imaš neskončno možnosti. Na 10.000, na skoraj 100.000 različnih kovinsko-organskih materialov so že pripravili. In te niso bili sprva, je radovednost gnala to, nekoga, da je to pripravil. Je seveda rekel, to bo sigurno nekoč uporabno, ker je tako veliko raznolikost omogoča, ni pa imel pred sabo, da bo to nekoč uporabno za to, za izdelavo kompozita s perovskiti.
ali pa za to, da bo nekdo naredil dober katalizator. Tako da temeljne raziskave ali pa spodbujati radovednost raziskovalcev, jaz mislim, da je še zmeraj dober, zato ker pripeljejo do ključnega napredka. Ne. Aplikativne raziskave, rekel so, tista druga stopnja, ki je finalizacija že bila, ne, ti izboljšuješ takrat stvari, malo boljš razumeš, pa lahko ti pri sončni celici lahko izboljšaš izkoristek za 5% z serijo aplikativnih raziskav. Ne boš pa z aplikativnimi do čist novega tipa sončnih celic prišel, ki ti bojo pa odprle še dodatne možnosti.